Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah Nova 24 TV. Pošteno smo že zakorakali v veseli december, ko se poveča tudi uporaba pirotehničnih izdelkov. Da bi bili prazniki res veseli in jih ne bi sebi ali drugim uničili zaradi neprevidne in neuvidevne uporabe pirotehnike, so tako policisti kot tudi zdravniki pozvali k odgovornemu ravnanju s pirotehniko. V prispevku bomo slišali več o zgodbi 20-letnega Martina, ki se je pred 6 leti izredno hudo poškodoval pri uporabi pirotehnike, sedaj pa ima na mesto rok proteze. Prispevek je pripravila Ines Kumalič. Martin Bučar je 20-letni fant, ki se je pred 6 leti izredno hudo poškodoval pri uporabi pirotehnike na šentjurskem območju. Povedal je svojo zgodbo, ki ga je zavedno spremenila. Zgodil se mi leto 2016. Večer, proti večeru, sem dejansko šel prižgati to petardo, ki dejansko skoraj ni bila več petarda, ker je bilo že kaj hujiš, ker je bila, če si znate predstavljati, 75 gramov spodnika. To je dejansko skoraj že bomba. Jaz sem to prežgal, je v trenutku poknal. Potem klasična zgodba, takoj bolnica, operacije, pregledi. Sama rehabilitacija je trajala nekje 2-3 mesece, potem še kakaj pol leta zraven za umetne roke, kot so te. Rehabilitacija se sicer konča, a zaznamovan si do smrti. Rehabilitacija gre prek tisti. Traja svoj čas vzeme, ampak ko se to zaključi, se zaključi. Problem je tiste trajne stvari, tako so recimo meni ostale proteze, problemi z očmi, uhami, vsem. To je problem, niso te problem, da si pol leta v bolnici, ampak ko se to nikoli ne konča, ti si do smrti dejansko zaznan od tiste ene 5 sekund sreči, ko si imel, ko ena petarda si vrgo pa je poknala. Tudi sam je bil prepričan, da se njemu to ne more zgoditi. Zdaj pa ima na mesto rok proteze. Vse je pozval, naj dvakrat premislijo, preden bodo petarde kupili in jih prižgali. Tudi sam sem včasih poslušal takle, kak bi ste mu, pogovore oziroma ozaveščanja proti petardam, pa si vsi, verjetno tudi zdaj vi isto mislite, ja, vse meni se pa to ne more narediti, vse pa vsi mečejo, pa tlih meni se bo naredili. Ja, neki možnosti je, da se dlih tep naredi in ko se pa to naredi, pa ni več poti nazaj, ne. Prav populacija od 21. do 30. leta se najpogosteje hudo poškoduje. Največkrat si poškodujejo roke in obraz, kar pripelje do trajnih posledic, tudi invalidnosti. In to v dobi, ki narekuje celotno kariero, nadaljne življenje. V prvi vrsti je nepravilno upoštevanje navodil, potem je predelava pirotehničnih sredstev in pa slaba kakovost nakup na spletu. Kot je povedal, gre za eksplozivne poškodbe, ki jih imenujejo blast poškodbe in so enakovredne tistim, ki jih dobijo na vojnih območjih, le da so v manjšem obsegu, mehanizem pa je enak. Za kirurge pomenijo take poškodbe visokoenergetske poškodbe. Visokoenergetska poškodba narekuje poškodbo tkiva. In zakaj jih nimamo radi? Zato, ker so rezultati kljub največjemu trudu, kljub multidisciplinarnemu pristopu različnih strok so rezultati slabši kot o podobnih poškodbah, recimo ureznine z mesoreznico, navadne ureznine vsekanine, zato ker gre za ta blast efekt poškodbe globokih tkiv, poškodbe žil, živcev kožnega pokrova, kar vodi v trajne posledice, dolgotrajno rehabilitacijo in pa tudi psihično konotacijo samih poškodovancev. Policisti se zavedajo, da pokanja ne morejo preprečiti, zato otroke poskušajo izobraziti, naj to delajo vsaj na varen način, saj so posledice trajne in nezačasne. Uroš Medved, vodja policijskega okoliša z policijske postaje Velenje, je eden od avtorjev plakatov, ki so jih za učenje preventive izdelali na policiji. Prav tako je tukaj nekako pojasneno, da če so mlajši od 14 let, da tega nikakor ne morejo kupovati, niti ne uporabljati. Vsi tisti mladoletniki od 14. do 18. leta pa morajo to početi pod nadzorstvom odgovorne osebe. Kaj pa najbolj pomembno pri tem plakatu oziroma infografiki pa je to, da poskušamo neko od te otroke oziroma jim dopovedati, da naj ne eksperimentiramo s temi pirotehničnimi sredstvi, ker to je pač najbolj zanimivo za njih.
In koliko nesreč se je zaradi uporabe pirotehnike pripetilo v zadnjem času? Leta 2021 so zabeležili 7 poškodb. 4 mladoletniki so dobili opekline, enemu so amputirali dlan, ena polnoletna oseba je utrpela lahko telesno poškodbo, eni pa so amputirali prste. Leta 2020 so policisti v Sloveniji zasegli nekaj več kot 4000 kosov pirotehničnih sredstev, leta 2021 pa 12500 kosov. Pri teh kršitvah oziroma pri tej neodgovorni uporabi, ker ne morem se drugače izraziti, pirotehnike, največkrat ti objestni storilci odvržejo pirotehnični izdelek više kategorije v poštne nabiralnike, v koše in ne zavedajo pa se, da s tem, ko odvržejo ta zelo nevaren pirotehnični izdelek, zapustijo kraj, mimo pa lahko pride otrok, starejša oseba ali katerikoli občan in lahko pride do hudih posledic, ker se ta kovina, ki je tanka, deformira in lahko ti delci resno poškodujejo katerega izmed mimoidočih občanov. Če vas ulovijo pri delu, je predvidena globa za prekršek od 400 do 1200 evrov. In da vas ne bi udarilo po denarnici, se raje držite omenjenih nasvetov. Pirotehniki se raje izogibajte, če pa že, pa z njo ravnajte previdno, da ne bi v tem prazničnem času pristali tukaj. Notranja ministrica Tatjana Bobnar je napovedala odstop s funkcije, odstopno izjavo pa bo podala po vrnitvi iz Bruslja. Hkrati je Ministrstvo za notranje zadeve na vlado že poslalo pojasnila o političnih pritiskih na vršilca dolžnosti generalnega direktorja policije Boštjana Lindava. Odstop je mogoče razumeti kot zadnje dejanje v vrsti javno izpovedanih političnih pritiskov na notranjo ministrico, od katere naj bi politično vodstvo države zahtevalo hitrejše čiščenje kadrov, ki jih je imenovala prejšnja Janševa vlada. Da gre za politično igro z visokimi stavami, pa je že pred 2 dnevoma javno opozoril tudi predsednik podmladka socialnih demokratov Luka Goršek, sicer sin visoko rangiranega policista, ki je svoj prst jasno usmeril v predsednika vlade, češ da je ravno on tisti, ki skuša politično vplivati na delo policije. Ministrica Bobnarjeva naj bi po odstopu odšla v urad novoizvoljene predsednice republike Nataše Pirc-Musar. Včeraj je potekal vrh Evropska unija Zahodni Balkan, na katerem je sodeloval tudi premier Robert Golob. Premier je povedal, da je vprašanje migracij nekaj, kar se ne more reševati na posamičnem nivoju, migracije po balkanski poti pa so postale problem cele Evrope. Njegovo izjavo gre razumeti tudi v smislu, da je bila odstranitev ograje na južni slovenski državni meji nesmiselna. Slovenija naj po Golobu ne bi bila izpostavljena kot kritična, še posebej v luči vstopa Hrvaške v šengensko območje prihodnje leto. Je pa Evropska komisija v ponedeljek predstavila akcijski načrt za upravljanje migracij na Zahodnem Balkanu, ki vključuje 20 ukrepov za okrepitev upravljanja meja in vračanje migrantov, boj proti tihotapcem ljudi, pospešitev azilnih postopkov v državah Zahodnega Balkana ter zagotovitev usklajenosti vizumskih politik držav v regiji z Evropsko unijo. Letos je v prvih 10 mesecih prav po Zahodno-Balkanski poti v Evropsko unijo prišlo 128 tisoč ljudi. Bliža se konec leta, ko stečejo številne dobrodelne in preventivne akcije uspešnih slovenskih podjetij za pomoč tistim osebam, ki jih tarejo različne težave. Tudi v zavarovalnici Triglav so se letos v okviru tradicionalne akcije pod geslom Za boljši jutri odločili podpreti 26 preventivnih ukrepov po vsej državi, eden od njih pa je potekal danes v Novem mestu. Zakaj je šlo, si poglejmo v prispevku. December je tradicionalno mesec obdarovan najbližjih in prijateljev. Važna pa je tudi solidarnostna komponenta, saj človek nikoli ne ve, kdaj in kje bo potreboval pomoč. Da imajo veliko srce in posluh za druge, so dokazali tudi v zavarovalnici Triglav. V zavarovalnici Triglav že 9. leto zapored nadaljujemo s preventivno novoletno akcijo, ki poteka po celotni Sloveniji in sicer Za boljši jutri. V 9 letih bomo skupaj podprli 230 preventivnih projektov. V novomeški območni enoti naše največje komercialne zavarovalnice so se letos odločili podpreti osnovno šolo Dragotina Keteja. In sicer, da sredstva namenimo kot pomoč pri nakupu defibrilatorja. Osnovno šolo Dragotina Keteja obiskuje 130 učencev z motnami v duševnem razvoju, ki pa imajo tudi številne druge pridružene bolezni, tudi težave s srcem. Defibrilator je naprava, ki lahko s sunkom električnega toka ustavi nekoordinirano krčenje srčnih mišičnih vlaken in tako marsikomu reši življenje.
Zato sem prepričan, da bo ta defibrilator v pomoč ne samo učencem, ampak tudi okoliškim prebivalcem v primeru potrebe. A se s predpraznično donacijo osnovni šoli Dragotina Keteja v zavarovalnici Triglav niso ustavili. Letos smo v naši območni enoti sredstva namenili tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu Žužemberk, tudi za nakup defibrilatorja. Gre pa za to, da ima to prostovoljno gasilsko društvo tudi nalogo pomoč pri nesrečah na cestah in samo v lanskem letu so imeli dve intervenciji zaradi nenadnega srčnega zastoja. Ker v prostovoljnem gasilskem društvu Žužemberk lastnega defibrilatorja doslej niso imeli, je to podaljšalo čas intervencije, kar pa je pri zastoju srca lahko usodno. Pridobitve so veseli tudi v osnovni šoli Dragotina Keteja, ki jo obiskujejo učenci s posebnimi potrebami. Zaenkrat na srečo defibrilatorja še nismo potrebovali, se bomo pa vsekakor počutili veliko bolj varno. Tudi naši zaposleni se bodo sedaj še dodatno izobraževali za uporabo tega defibrilatorja, torej prvo pomoč in to imamo tako tako redno izobraževanje, sedaj se bomo pa še posebej posvetili, kako se oživlja s defibrilatorjem. Vrednost doniranih sredstev je znašala 2000 evrov, upati pa je, da bodo tej človekoljubni gesti zavarovalnice Triglav sledila tudi druga slovenska podjetja. Nasilje na delovnem mestu je velik problem, s katerim se soočajo tudi v zdravstvenih in socialno-varstvenih ustanovah. Stopnja nasilja se je še dodatno povečala med obdobjem pandemije. V zbornici zdravstvene in babiške nege že dlje časa spremljajo te spremembe in opozarjajo o tej tematiki. V sklopu njihove delovne skupine za nenasilje so sedaj tudi izdali priročnik z naslovom Nasilje ne, ki to problematiko sistematično obravnava. Pri zbornici zdravstvene in babiške nege Slovenije so v sklopu dela delovne skupine za nenasilje v zdravstveni in babiški negi predstavili nov priročnik za obravnavo nasilja v zdravstvenih in socialno-varstvenih zavodih, ki se imenuje Nasilje ne. Ključni cilj tega priročnika je, da pomagamo ne samo članicam, članom zbornice zveze, ampak vsem, ki delajo v zdravstvenih in socialno-varstvenih zavodih, pri čim hitrejši, čim bolj učinkoviti obravnavi nasilja, ko ga zaznajo. V tem priročniku ne govorimo toliko o preventivnih dejavnostih, ampak govorimo predvsem o tem, kakšen postopek, kakšne korake je potrebno speljati v nekem zavodu, ko smo zaznali nasilje ali nad zaposlenim, ali smo zaznali nasilje nad pacijentom, stanovalcem. Morda smo pa v zavodu kot paciente zdravili ljudi, ki doživljajo nasilje tudi v družini. Po podatkih zbornice naj bi več kot 70% zdravstvenih delavcev zaznavalo nasilje. V sklopu 22-letnega delovanja delovne skupine opažajo stalne spremembe pri dinamiki nasilja v zdravstvu. Je ta dinamika nasilja, torej različnih vrst, se spreminja, ampak vendarle smo si prvič nekako dovolili tudi to autorefleksijo. Kaj pa mi z naše strani, kje mi sprožamo nasilje, kje mi, zdaj ni samo pomankanje zdravnikov, čeprav je to strašen problem in pomankanje medicinskih sester, gre tudi za to, ali je ta čas zrel, da se lahko ukvarjamo, da tudi zdravstveni delavci, tudi takrat, ko niso vsi pogoji za to, sprožamo neke vrste nasilja nad pacienti, stanovalci in tako. To se mi zdi ta veličina razmišljanja, da se lahko retrogradno obrnemo tudi v naše obnašanje do pacientov. Pri zbornici so opozorili, da gre v veliki meri za sistematski problem, saj zaposlenim v zdravstvu niso zagotovljeni primerni delovni pogoji. Slednje je eden glavnih razlogov za pomankanje kadra, celo bolj kot prenizko plačilo. Ogromno slovenskih medicinskih delavcev namreč menja področje svojega dela, številni pa odhajajo na delo v tujino. Zato je zagotovitev dobrih delovnih pogojev ključna pri razreševanju težav z nasiljem v zdravstvu. To je še eden od dejavnikov, na katerega seveda opozarja tudi ta izid priročnika, da zadeve v slovenskem zdravstvenem prostoru niso sistematično urejene. Da še do danes nismo dobili 24-urne podpore, ki bi delovala 365 dni v letu po zgledu drugih poklicnih skupin, kot so denimo policisti, ki opravljajo ravno tako zahtevno delo, kot pa tudi seveda vsi zdravstveni delavci. V okviru omenjene samorefleksije znotraj priročnika njegovi avtori izpostavljajo pomembnost odnosa med zdravstvenimi delavci in bolniki, za katere skrbijo. Saj s tem tudi preventivno zmanjšajo možnost pojava nasilja na delovnem mestu. O tem, kako je potrebno pristopiti k odnosu z bolniki, je spregovoril Aljoša Lapanja, ki že 17 let deluje na področju duševnega zdravja in psihiatrije.
In zagotovo to, kar bi postavil na prvo mesto, je delo po osnovnem bontonu, biti prijazen, biti spoštljiv, delati na medosebnem odnosu in se za ta medosebni odnos, prijazen odnos, prijazno besedo, tudi na plakatih v tej dvorani boste danes prebrali prijazna beseda zdravi. Da se to trudimo za v vsakodnevni klinični praksi, tudi pri najbolj zahtevnih pacijentih, pri najbolj zahtevnih svojcih, ampak ne samo pacijentih in svojcih, tudi sodelavcih, tudi nadarjenih. Ta medsebojni odnos prav tako pomaga pri zaznavanju nasilja v družini, katerega so deležni predvsem pacienti v bolj rizičnih skupinah, kot so otroci, ženske in starejši. Za vzpostavitev tega odnosa pa je po besedah Sonje Kovač obvezno medsebojno spoštovanje in zaupanje. Ker proces tega, da mi zaznamo, da se je nasilje nekje zgodilo, ni enostaven in žrtva nam ne bo zaupala v prvi sekundi, ko bo stopila čez prag naše institucije. Zato je zelo pomembno, da poznamo vedenjske znake žrtve, ki jih kažejo navzven, da poznamo družino, celotno družino, njene intimne odnose, njene odnose z okolico in da žrtvi predvsem verjamemo. Kot rečeno, so trendi nasilja v zdravstvu zelo dinamični in se stalno spreminjajo. Izrazite spremembe so se opazile tudi v obdobju pandemije COVID-19, saj so se ljudje na razmere odzvali zelo čustveno. Povečana je bila stopnja tudi fizičnega nasilja in seveda verbalnih napadov tako v živo kot prek telefona. Opazil pa se tudi porast spletnega nasilja, katerega pri delovni skupini za nenasilje opažajo že dlje časa. Skratka, neprimerna komunikacija, žalitve, delno po mailu, delno po družabnih omrežjih, tudi določene, zaznali smo tudi recimo, da so se v lokalnem okolju zgodile neke take malo da ne gonje zoper morda tudi nekega zaposlenega v zdravstvu, ne? Neke anonimke, diskreditacije, jemanje ugleda. V zbornici si želijo, da bi njihovo dolgoletno delo, ki je predmeteno v obliki priročnika, dostopno vsem in v vsaki knjižnici, ter pomagalo pri vzpostavitvi novih in boljših praks za zaznavanje in soočanje z nasiljem v zdravstvu. S tem razlogom so priročnik prevedli tudi v angleščino. Po njihovih besedah pa ne bi se na pobudo tujih zdravstvenih institucij začel proces prevajanja tega tudi v druge jezike, saj se s podobnimi nasilniškimi težavami soočajo tudi drugod po Evropi. Sindikati zdravstva in socialnega varstva ter vladna stran so s parafiranjem sporazuma zaključili pogajanja glede plačnih nesorazmerij in vprašanj glede standardov in normativov. V sporazumu so se dogovorili za dvig plač v vseh plačnih razredih z izjemo plačnega razreda E3 in J, kjer bodo še potrebna nadaljnja pogajanja. Prav tako je nekaj nerešenih zadev ostalo pri pogajanjih o delovnih mestih s peto stopnjo izobrazbe, kamor spadajo farmacevtski, laboratorijski, sanitarni in zobni tehnik. Na ministrstvu za zdravje podpis parafe označujejo kot korak za umiritev razmer v socialnem zdravstvu, čeprav priznavajo, da vsem niso mogli ustreči. Nov plačni sistem v zdravstvu naj bi bil uveden aprila 2023. Vlada je na včerajšnji dopisni seji sprejela predlog zakona o pomoči gospodarstvu za omilitev posledic energetske krize. Zakon vsebuje ukrepe za subvencioniranje visokih cen električne energije, plina in tehnološke pare, subvencioniranje dveh ukrepov za ohranjanje delovnih mest ter ukrepe za zagotavljanje likvidnosti podjetij. Skupna ocenjena vrednost ukrepov v zakonu znaša 1,2 milijarde evrov. Za primerjavo, prejšnja vlada je sprejela 10 protikoronskih paketov. Obseg in nabor ukrepov sta po mnenju gospodarskih in poslovnih združenj premajhna, nekateri predpisi v zakonu pa neustrezni. Ena od posebnosti tokratnega vladnega zakona je, da bodo podjetja upravičena do pomoči le, če so se njihovi stroški za elektriko v tekočem letu zvišali za več kot polovico v primerjavi stroški elektrike v letu 2021. Subvencija bo glede na vrsto pomoči znašala od 40% do 80% upravičenih stroškov. Ti bodo določeni kot znesek nad 1,5-kratnikom zvišanja cen glede na leto 2021. Strokovnjaki z področja razvoja jezikovnih tehnologij so v prostorih Slovenskega etnografskega muzeja predstavili rezultate projekta z naslovom Razvoj slovenščine v digitalnem obdobju. Cilj projekta, pri katerem sodeluje več univerz, raziskovalnih organizacij in podjetij, je zadovoljiti potrebe po računalniških izdelkih in storitvah z področja jezikovnih tehnologij za slovenski jezik. Napredki, ki so ga dosegli, sodelujoči bodo v prihodnosti koristili tako raziskovalcem kot tudi podjetjem in širši javnosti. Mateja Hrenič.
Tudi na področju jezikoslovja strokovnjaki za opravljanje svojega dela potrebujejo primerna orodja. Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije in Evropski sklad za regionalni razvoj sta zato financirala projekt z naslovom Razvoj slovenščine v digitalnem okolju, ki je bil namenjen prepoznavanju pomena razvoja sodobnih jezikovnih tehnologij. Gre za zahteven projekt, ki ga koordiniramo na Univerzi v Ljubljani in izvajamo skupaj s kar 11 partnerji, univerzami, inštituti, državnimi ustanovami in podjetji. 4 milijone evrov vreden projekt, ki se je začel maja 2020, se bo zaključil februarja prihodnje leto. Kot poudarjajo sodelujoči, je razvoj sodobnih tehnologij za preživetje jezika v digitalni dobi izjemno pomemben. Ne samo za raziskovanje, ampak tudi za podjetja in za vse. Torej, za vse, ki rabijo jezikovne tehnologije za slovenščino, vsi bi morali imeti možnost na vse mogoče načine to, kar smo razvili, uporabiti. Projekt je zajemal več prioritetnih področij. Strokovnjaki so se med drugim posvetili vzdrževanju in nadgradnji korpusov, govornim tehnologijam pa tudi strojnemu prevajanju. Podatki sicer kažejo, da slovenščina na področju jezikovnih tehnologij zaostaja za nekaterimi uradnimi jeziki Evropske unije. In zadaj za nami so pač latviščina, litvanščina, hrvaščina, slovaščina, irščina in malteščina. Poleg jezikovne infrastrukture in jezikovnih modelov so za nadaljni razvoj ključnega pomena predvsem jezikovni podatki. Se pravi, baze znanja, odprto dostopne, tega nimamo dovolj za slovenščino. Strojno prevajanje, razumevanje besedila, to je itak, bi rekel, glavni cilj zdaj znotraj umetne inteligence. Strokovnjaki so se v sklopu projekta zato ukvarjali z različnimi besedilnimi korpusi, ki so jih nadgradili. Intenzivno pa so se osredotočili tudi na pripravo standardov in označevalnih smernic. Na drugi strani smo se ukvarjali tudi z govorjeno slovenščino, pripravljamo referenčni korpus GOS, ki vsebuje posnetke in transkripcije javnega in zasebnega govora v slovenščini v različnih situacijah. Do napredka je med tem prišlo tudi na področju govorne tehnologije, kjer so strokovnjaki uspešno izdelali govorno bazo, pri kateri je sodelovalo več kot 1500 govorcev. Baza bo seveda omogočala predvsem to, kar je bila namenjena razvoj razpoznavalnika in sinteze govora na nivoju, kakršen sicer brez takih virov ni mogoč, bo pa zagotovo tudi zelo, zelo pomemben vir za različne jezikoslovne raziskave. Možnosti za izboljšanja pa je na področju jezikovnih tehnologij v Sloveniji kljub temu še veliko. K trenutnim zaostankom naj bi po mnenju vodje projekta poleg trenutne ureditve glede zaščite avtorskih pravic botrovalo tudi nezadostno financiranje in pomanjkanje strokovnjakov. V Sloveniji univerzitetnega programa z tega področja namreč ni bilo vse do letošnjega leta. Pumptrack poligoni so priljubljena destinacija, ki postaja pomemben steber lokalnih skupnosti. Tudi v Malečniku, naselju v mestni občini Maribor, so tik ob sedežu krajevne skupnosti v sklopu participativnega proračuna izgradili Pumptrack stezo oziroma kolo park. Na mestni občini Maribor je bila pred časom formirana delovna skupina, ki skrbi za območje športno-rekreacijskih vsebin v mestu. Njihova poglavitna ugotovitev pa je, da je v mariborski občini potrebno izgraditi še več koloparkov. Poglejmo, kaj še pravi predsednik krajevne skupnosti Malečnik Ruperče, Jožef Škof. Pumptrack poligoni so igrišča in obenem vadbeni poligoni za kolesarje, rolkarje in voznike skirojev različnih nivojev znanja. Asfaltirani poligoni so danes postali stičišče zabave in adrenalina željnih posameznikov. Takrat, ko se je to začelo delati, ta participativni proračun, jaz sem v štartu bil takrat absolutno proti. Zakaj? Ker so razvrednotili delovanje krajevne skupnosti. Kot pravi Škof, na mestni občini Maribor niso odločili na pobudo krajanov. Sedaj je zadeva prišla tako daleč, da je ta kolopark že v uporabi. Vsi tisti, ki so to predlagali, so se omaknili. Jaz na koncu sem pač bil tisti, ki sem pač moral to sprejeti in smo to pač zaprav speljali. Po njegovih besedah je problem v tem, da se vse več kritik vrsti, zakaj je koloparkov tako malo. Jaz mislim, da če nisi z malim zadovoljen, še veliki, a vreden nisi. Zakaj kolesarski poligon?
Glavni cilj izgradnje asfaltiranega poligona je spodbuditi otroke, da čas preživijo na svežem zraku in izboljšati kakovost življenja otrok in mladine v Malečniku, kjer sicer primanjkuje urejenih površin, kjer bi se lahko družili z vrstniki. Tu smo zdaj speljali, otroci, ko vidim tu, so zadovoljni, saj je pravzaprav bilo njim namenjeno. Ne? V Malečniku se nadejajo tudi dokončne ureditve regionalne ceste, ki povezuje mestno občino Maribor in občino Lenart. Gre za projekt države, v kateri mariborska občina nastopa kot partner. Mnogi krajani sicer menijo, da je razvoj Malečnika prepočasen in da bi bila prihodnost skupnosti svetlejša, če bi ustanovili lastno občino. V pričakovanju zimske sezone pri Planinski zvezi Slovenije opozarjajo vse ljubitelje gorskih aktivnosti, da se spremembo letnega časa spreminjajo tudi pasti v gorah, ki bi lahko ogrozile njihovo varnost in zdravje. Ob tem, da naj se v primeru odhoda v gore primerno in toplo oblečejo, pri zvezi tudi izpostavljajo nujnost primerne opreme. Zgolj nakup opreme pa ni dovolj, saj je ta brez pravega znanja neuporabna, zato planince pozivajo, da se udeležijo tečajev, kjer se bodo opremo naučili pravilno uporabljati in pridobili tudi drugo znanje o gorništvu, ki jim bo zagotovilo varno in prijetno uživanje gorskih radosti. Na Mali planini je bil Arjen Sajovic. Planinska zveza Slovenije je pred prihodom zime predstavila trenutne razmere v gorah, vso obvezno opremo, ki jo potrebujemo pri planinarjanju in njeno uporabo. Gre namreč za informacije, ki bodo vsem gorskim navdušencem zagotovile prijetno in varno udejstvovanje v gorah tudi v zimskem obdobju. Prvi korak pa so vedno primerna topla obutev ter oblačila. Pri tem so izpostavili, da naj imajo le ta dobre izolacijske sposobnosti in se oblačimo v več plasti oblačil, saj to omogoča lažje uravnavanje telesne temperature. So isto zgoraj, enako, a ne, po plasteh, se pravi neka termoomajca, jaz pač zelo rad nosim te puli polovarje, ki mi zaščitijo tudi vrat, zato da pač mi tle ne piha not. In pa potem še čez taka puhovka. Zdaj, če pa imamo upravka s slabim vremenom, pa imamo še potem te lahke gore teks, lahka gora teks oblačila, ki nas pa še zaščitijo dodatno pred vetrom, dežjem, snegom. O primernih oblačilih pa morate seboj vedno imeti nahrbtnik, ki vsebuje vsa pomembna sredstva. Slednja so rezervna oblačila, naglavna svetilka, komplet prve pomoči, topla brezalkoholna pijača in visokoenergijska hrana ter zaščitna očala, saj je zaradi kombinacije sonca in snega možno doživeti snežno slepoto tudi pri nas. Prav tako mora vsebovati novejši zemljevid in kompas, a po zimi potrebujete tudi dodatno opremo. V gore po zimi se odpravljamo s plazovnim trojčkom, se pravi plazovna sonda, žolna lopata, nahrbtnikom z zračnim balonom, ampak ponovno, to je vsa oprema, za katero upam, da je nikoli ne bomo uporabili, ampak res, takrat, ko je šlo že vse narobe, nam lahko to reši življenje, ni pa nujno. A za uporabo te opreme je potrebno primerno znanje in informacije pridobljene iz zanesljivih virov. Pri PZS namreč opažajo, da vedno več ljudi pridobiva informacije iz spletnih virov, kjer so informacije pogosto napačne, nepreverjene ali nestrokovne. Zato pri zvezi izpostavljajo, da so najboljši vir gorskih podatkov tiskani gorski vodniki. Seveda pa je najboljše, da se začetniki in tudi starejši pohodniki udeležijo tečaja varnejšega gibanja v gorah in plazovnih delavnic, ter tako pridobijo oziroma osvežijo svoje znanje. Na dogodku so predstavili tudi napotke in priporočila za varno turno smučanje, ki postaje sestavni del gorništva. Zakaj smo to dodali, pač turno smučanje v sam ta sklop je zato, ker je to zelo velik del zimskega gorništva ratov, pač moramo se zavedati, da turno smučanje v večini poteka tudi v gorah, tako da za samo turno smučanje v bistvu veljajo čiste rake zakonitosti, kot pa za samo gorništvo, alpinizem in vse v zimskem času, samo moramo pač dodati par specifik. Te specifike ponovno vključujejo primerno opremo in seveda znanje, kako to opremo uporabljati. Prav tako je pomembno spoštovanje gorskega bontona, ki vključuje tudi izogibanje predelom, kjer hodijo pesci in obratno. Pogosto se namreč dogaja, da pesci za hojo uporabljajo špure, torej smučine, ki jih v globokem snegu naredijo turni smučarji in jih uporabljajo za gibanje navzgor. S tem pesci špuro seveda uničijo in vsem nadaljnim turnim smučarjem onemogočijo vzpon po smučini. Nespoštovanje bontona pa največkrat pripisujejo mladim, ki svoje gorske dosežke delijo prek družbenih omrežij.
ampak v gorah srečamo ogromno ljudi, ki jih ni na socialnih medijih, pa se glih tako ne znajo obnašati v hribih, pa glih tako ne spoštujejo bontona, pa ne spoštujejo samih zakonitosti, s katerim se pač v gorah srečamo. Tako da tudi te ljudje morajo biti naslovljeni, nismo samo mladi krivci, ampak so to pač vse generacije. Ne? Vse ljubitelje pohodništva in turnega smučanja pa so pri Planinski zvezi še enkrat pozvali, naj se resno in temeljito pripravijo na odhod v gore. Da se doma predhodno pozanimajo, kam se odpravljajo, pripravijo za to potrebno opremo, kakšno bo vreme, tudi stanje snežnih plazov. In če so res začetniki, pred odhodom v gore, prva stvar, ki moramo narediti, da je, da se udeležimo nekega tečaja varnejšega obiskovanja gora po zimi pa plazovne delavnice. Torej, naslednjič, ko se boste odpravili v gore, poskrbite, da izberete turo, na katero ste primerno pripravljeni in ji dorasli v vseh pogledih gorskega udejstovanja. Držite se načel postopnosti in preventive ter ravnajte odgovorno. Seveda pa ne pozabite uživati v zasneženi gorski idili. Šibko območje visokega zračnega tlaka nad Alpami vztraja, južno od nas pa se proti vzhodu pomika ciklonsko območje. Nad naše kraje v višinah od zahoda doteka bolj suh, v spodnjih plasteh pa ostaja vlažen zrak. Po oglasih si poglejmo, kakšno bo vreme v prihodnjih dneh. Ne zamudite pa tudi zanimivosti o kulinaričnem tekmovanju v Franciji, zaradi katerega se vam bodo pocedile sline. Jutri bo oblačno in po večini suho. Burja bo dopoldne ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 4, v alpskih dolinah do minus 4, ob morju 7, najvišje dnevne pa od 1 do 6, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. V noči na petek bo na zahodu začelo deževati. Dež se bo nato krepil in se v petek čez dan razširil na vso Slovenijo. Ob morju bo pihal jugo. V soboto bo oblačno z občasnimi padavinami, meja sneženja pa se bo spuščala. Dobrodošli spet nazaj v novicah. Listnato testo običajno napolnimo skuto ali sadjem, nekateri kuhari pa za nadev uporabijo tudi meso. V Franciji je tako nedavno potekalo tekmovanje v pripravi posebnih mesnih pit. Najboljšo jed, ki se je spekla v glineni posodi, pa je po ocenah sodnikov pripravil kuhar iz Japonske. Poglejmo. V francoskem mestu Lyon je skupina profesionalnih kuharjev nedavno pripravila tako imenovan pâté en croûte. Gre za posebno pito iz listnatega ali krhkega testa in mesnega nadeva, ki se peče v glineni posodi. Kuharsko tekmovanje, ki je letos potekalo že 13-tič, je namenjeno predvsem ohranjanju kulinaričnih tradicij. Kot so povedali organizatorji, je priprava omenjene jedi dokaj zapletena. S to jedjo se mnogo let nismo ukvarjali. Je zelo tehnično zahtevna. Zato moramo vaditi in poskrbeti, da se veščine naučijo tudi ostali. Moramo razložiti, kako mariniramo meso, kako pripravimo želatino in testo. Končni rezultat je odvisen od mnogih stvari. Veliko se moraš naučiti. To je resnično idealna jed, s pomočjo katere lahko mladim razložimo, kaj pomeni vsakdanje kuhanje. Skupina sodnikov je letos okusila 14 različnih jedi, ki so jih pripravili kuhari iz Francije, Japonske, Švice, Tahitija in iz držav Južne Amerike. Največ točke zbral japonski kuharski mojster Ryotaro Shiomi, medtem ko sta se na drugo in tretje mesto uvrstila Francoza. L'engouement vient tout simplement du... Japonci so s to jedjo obsedeni zato, ker so perfekcionisti. Obožujejo kvaliteto svojega dela. Obožujejo tudi francosko kuhinjo in končni izdelek. Mislim, da se Japonska danes res zaljubila v to jed. Zmagovalec iz Japonske je za svojo jed uporabil nadev iz račjega mesa in mastnih jeter, mesa divje svinje, piščančjega mesa in divjačine. Drugouvrščeni Francoz, ki je za svoje delo prejel le nekaj točk manj, pa je foie gras in perutnino mariniral v belem vinu in likerju. Sodniki niso ocenjevali le okusa pripravljenih jedi, veliko pozornosti so namenili tudi prezentaciji skrbno narezanih rezin. Ne iščejo le nekaj, kar izstopa, iščejo popolnost. Gre za kvaliteto. Jed mora imeti primerno debelino, vsebovati mora dober nadev, dobre začimbe in dobre sestavine. Mora biti uravnotežena.
Japonski kuharski mojstri na tekmovanju v pripravi mesne pite niso zmagali prvič. Prvo mesto so osvojili tudi leta 2019 in 2021. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete v naši družbi in si ogledate oddajo Aktualno s Borisom Tomašičem in Aleksandrom Rantom. Nasvidenje.